Ja, ste se lihkar zbudila, kaj pa tale dela? Je. Tale pa je, že zajtrk verjeten. Da. Ok. Tako, ja, vidiš, bravo, pa boš odtisnil žip. O, kaj pa je to? Listje. Listje, to živa bitja, tako kot mi, a ne? Zdaj si pa ti predstavlji, da bi nekdo na te se podpisval vsak dan. A bi ti bilo to všeč? No, vidiš. Tako da, gremo nazaj do table, zaradi tega, da bomo vedeli, kam smo pa mi zdaj prišli. Jak tale drevo je meni bolj zanimiv. Res poseben, ker vidi in sliši in opazuje, kaj se okrog v gozdu. Žabico lahko primeš, ampak je dobro, da imaš mokre roke, ker žabica se drugače zelo hitro suši. Veš, ker ona rada v mokrem okolju. To je pa res velika roka. Poglej, poglej, a opaste na njem sledi škratje gostije. Ja? Ne boš kar pojedel. Kar počasi, vrvica vam bo pomagala, pridete do drevesa, naprej po vrvici. Zgodbica o malem placu je bila Želva Bevka.